En mit odpade, je pa zato tukaj drug. Danes se naj s Primožem povabil na branč Starodobniki, tukaj v centru Kopra. Midva sva si najdla en tak res dober viewpoint tukaj na vrhu. Jaz mislim, da lahko že kar z tega kadra vidite, da je za nama en kup norih starodobnikov. Tam zadnji se tudi skriva Primoževa Ibica, s kjero sva midva prišla, ampak zdaj pa jaz predajam besedo Primožu, ker to je v bistvu njegov teritorij. Za razliko od Andraža, mene je stari avtijo, če je odzmirje nadušuje, oziroma najbolj takrat, ko sem imel Fičko, ta Fičko je bil z mano 5-6 let, so preživela ful zanimivih kilometrov. In danes je tale srečanje oziroma ta zbor starodobnikov ful dobra popotnica za Ibico, da sem je lahko spravil iz zimskega spajna. Malo sem pričakoval, da bo imel kakšne težave, da bo malo kašljalo, da bo pač, vse viste, pač po parih mesecih spajna ne tako simpel, ampak je šlo kaj špica. Ful je dober, ko vidiš tukaj enih starih avtov, večinoma je starodobnikov oziroma oldtimerjev, nekateri izmed njih so pa tudi youngtimeri, tu so pa tisti, ki se stari vsaj 20 let, ne, se pravi, starodobnik mora biti pa vsaj 30, se pravi, lih en tak mehen razkorak je. Preseneča me, kuk zanimivih alf je tukaj, ki sem, pač nisem pričakoval, da jih bo lih tukaj. Ene par modelov, ki jih jaz sploh ne poznam, tudi Andraž nima pojma, pač sej tudi ne more imeti, ki ga ne zanimajo lih tukaj od mene. Je pa moja caj, da rima še malo nižji dol, da si pa gledam malih malo bližji. Tole za mano je Mustang Mach-E in ta sploh ne paše sem, ampak je pa res lepo videti, da si tudi kakšna znamka vzame čas pa pobudo, pa pripelje tudi kaj iz svojega Heritage Collection, tako da tole tukaj. Koliko cajta že imate tega Forda in ste kaj v bistvu kaj čustveno navezan oziroma je kakšna taka posebna zgodovina tudi zadej? Ma, kupil sem si ga za 30. rojstni dan in zdaj ga imam že 16 let. Vsako leto gremo nekam, naprimer lani sva bila v Luksemburgu na srečanju. In dobili smo pokal kot iz najdlje, da sva prišla. Ja, ja. To pa verjamem, iz Slovenije do Luksemburga ni lihte kratka pot. 17 ur sva se vozila. 17 ur. Kaj pa kakšno tako doživetje, je bilo kaj taha na poti, bel ekstra, se je kaj pokvaril ali kakšne težave? Ma najlepše je, ko se voziš, pa te prehitevajo, pa vsi kažejo, dvigne palec. Tako da res ga prepoznajo vsi in lep feeling. Ma klimo, sicer je mediteranska, leva ali pa densa in drugo fitness, brez serovolana, brez nič. Še ta prava mehanizacija. Ste ga dal kaj obnoviti ali je bil že tak, ste imeli kaj dela z njim? Prijatelj mi ga je srcem obnovil, tako da smo res navezani na nj. Res je lep primer, tudi tale barna kombinacija je nekaj posebenega. No? Kaj letnik pa je? 69. 55 let ima zdaj. Kar dobro. Več kot mi vsi tukaj. Več kot mi vsi tukaj. Sem mislil, da so najni avti nizki, ampak tole je pa še nekaj bel ekstra. Pa verjamem, da s tem volanem se moraš pa kar namatrati pri takem avtu. Pa ta notranjost, pač vse je na gumbi, pa ta luštni retro radio. To je res nekaj posebno. 55 let. Wow. Zanimiv rally. Rally zgoraj, brez. Na tem pa še nisva bila. Tu se pa oba z Andražem se strinjava, da je pač ta res nekaj posebenega, pa tudi ohranjeno. Se je lahko, da je bil restauriran, to ne vem, ampak ti detajli, ej. Pač stare alfe so res nekaj posebenega. Ta je pa lih zdaj pač za enega safarija, po mojem. Ta pravega mita starodobnikov pa definitivno ne more biti brez hrošča in tudi tazga je imel nešata doma, po moje prav take barve. Ta je res lepo, lepo ohranjen ali pa celo restauriran. Ditle, le noter je malo preč kosmat za moj okus. Tale skort je pa tudi, wow, cabrio. Pa še isti liten keke dibica, drahač, ta už 990. Me pa pač res navdušuje, kako so vsi ti starodobniki lepo ohranjeni ali pa obnovljeni, tudi notranjost. Pri notranjosti moram pa še kaj narediti za Ibice. A se vam zdi, da je tale Opel Manta kaj podobno ono Ford Caprio? Pač že po barvah,
Pa tudi dizajn oziroma sama oblika lih malo spominja tudi na Caprije. Se spomnim, ko so bile še katrce lih mabel pa guste, zdaj pa redko kdaj vidiš kešna, sploh v takmu stajnu. Pa katrce so bile zanimive iz tega, ko so bile ful popularne tudi pri kmitih, ko se jih porablja lih za vse živo, pa tam še kluka, tako da predvidevam, da ima ful zanimiva zgodovina za sabo. Najdražji, veš kaj bilo tudi na tem avtu? Tole. A, obrobe. Ne, ne, iz ena komada. A ja, a ja. 182 evrov pred 7 leti. Tako da, a ja, da. In koliko kilometrov ste že kaj naredili, tak letno približno, kam pilete? Ba, v glavnem, smo prisotni na vseh srečenjih, ki jih Adria Klasik organizira, plus tega, da gremo do Murske, Maribora, Črnomelj, Savinjska dolina, Postojna, Tolmin. To so tekmovanja. Ženo tekmujeva, dve leti so zapored, bom rekel, prvaka v kategoriji in tako, malo, sem, si dajmo duška. To so kar take zanimive razdalje za starodobnika, so kakšni problemi kdaj ali pa... Nema kje pa, problemi so z nami, ki je pač ni klime, pa ni servo, ne, ampak drugač, vzameš za kup tole, ne. Bruto za neto in to je to, ne. Doživetje. Tako je, tako. Pa uživanje. Tako, za, ko si v penzi, tako stvar privoščiš in pač to je tako, ne. Lani sem imel prikolico zraven in prikolico še enega starejšega. Še enega? Ja. Tako da, ma ja, no. Ne. Ko zapadeš v ta kroh, potem... Je težko ven. Ma ne, niti luč na koncu ne vidiš. Ker tako se srečamo, pa si izmenujemo mnenja, spoznavaš nove ljudi, recimo. In te ne bremeni vsakodnevni iz službe problem, ne? Uh-huh. To je tisto. Daš ono na stran in si tako, ne? Odklopiš in pozabiš na tako, sebe, ne? Tako, ja. In priješ ponedeljek v službo, dobro, jaz sem že v penzionu, ampak še vedno sem v pisarni, si tudi mlajšega, ne? Ja, ja. Ne vem zakaj. No, tole, to je pa že malo bolj tako v mojem teritoriju in res je ful lepo videti tudi kakšne tako res lepo ohranjene primerke na naših cestah. Kaj ta azga bi pa tudi za svojega Hyundai zamenjal takoj. Tole, to bilo pa našmo Juriju Tepeš všeč. Mislim, da bi pa on tudi z tega naredil enega kemperja, pa mogoče še kakšna kolesa na streho ali pa zadi kakšno prikolco za kaj ta azga. Pa tudi njega bi danes pasal v bistvu sem, tako da škoda, da ga ni z nami. Tale makina bi lahko tudi zelo Andraž vozil za tukaj lih pred kratkim naredil izpit. Čestitke. To je pa en tak domač kotiček, bi rekel, beljuhoslovanski. Fičkoti, juhoti, tako da si lahko pahlijamo cela vrsta. Take zanimive barne kombinacije, bel oldtimer, bel retro. Tale je bil tudi na mednarodnem sličenju Fičko, tam sem bil tudi jaz, na Vranskem, kjer smo podirali Guinnessov rekord, sem pa že pozabil, koliko nas je bilo takrat, ampak pač celo Vransko, cel AMZS, center varne vožnje, je bil polhen Fičko. Ful sem presenečen, da je prišlo tukaj ljudi na tale sličenje, oziroma ta branj starodobnikov, ambijent, same te stare ulice Kopra so popolne za nekaj taha, tudi ful dobro je prostor razporejen, avti, tukaj različnih znamk. Težko bi rekel, kjer mi je najbolj všeč, poleg Ibize seveda, zaradi tega, kaj je predvsej takih izjemnih, nenavadnih pa neobičajnih primerkov, kaj jih ne vidiš vsak dan na cest. Pač, ne vem, pa glejte, kako dober je. Evo, tukaj mislim, da sta dva young timerja, BMW-ja. Očitno Ibiza zelo spada, hnim, kaj se je dal lih zraven. To je pa avto, o katerimu znam povedati cela zgodovina. Dobar, ne lihati vsega začetka, ampak odkar je v mojih rokah. Ampak več o njej, pa kdaj drugič. Tukaj je pa še nekaj za tiste, ki me je raje zgodovino na dveh kolesih. Pa da ne ste rekli, da ste prekrajšeni, pač tudi to je tukaj, ampak o tem pa jaz pa Andraž nimalo. Prav dost pojma oziroma čist neč. Čeprav Andraž ima take skrite želje, da bi enkrat imel en motor. Tazga se pa res ne bi brano imeti v dnevni sobi, tako. Pohištveni dodatek, po mojem. Vsi ljubitelji Forda bojo ali pa bomo zelo veseli tudi kakšnega Tazga avta, zato ker to so v bistvu... Mogoče avti lih takrat, ko so s Primožem odraščala, oziroma ko so bila pač otroka in smo igrali igrce in so se pač v igrci pojavljali taki avti. No, pa ko smo lih pri tem, tole je po moje danes moj najljubši avto na tem šovu, zato ker
Tazga sem si ponovadi zbral, kakšni igrci, ki smo rejali vozili in kaj tazga videti, če v živo zdaj, mislim, take stvari res dobivajo na wow faktorju, nora vsako leto. Branj stradobnikov v Kopru, odkje ta ideja? Ja, ideja za takšno druženje, kot samo ime pove, starodobniško srečanje ob kavi oziroma starodobniški klepet ob kavi, je pravzaprav nastala na zvezi starodobnih vozil SVS, katere v bistvu član je tudi naše društvo. Tako da začeli smo pred, mislim, da 6 leti. Najprej smo bili dol pri morju, potem pa smo uspeli nekako z Zvezo za mladino, šport in za kulturo, pardon, in za turizem, ki je danes tudi tako soorganizator tega dogodka, dogovoriti za Titov trg, ker mislim, da je prava lokacija za take zadeve. Tako da se zbiramo ob sobotah, v začetku pomladi. Danes računam, da je preko 80 vozil tukaj. Povabimo jih dejansko preko mailov, preko socialnih omrežij in tako da danes se to na hitro razve. Tudi lansko letna prireditev je bila zelo obiskana, tako da potem letos še malo več ljudi. Ne? In namen je pa ta, da se enostavno evo, odprejo haube, bi rekli po starem, da se malo pokomentira, ljudje vprašajo, kaj je to za eno vozilo, med sabo malo komentirajo in tako, zato pa traja zadeva od 9 do 1, pol pa grejo lahko ljudje na kosilo. Je pa fajn taka kombinacija v bistvu starodobnikov, pa lih malo novodobnega časa, tudi v retro okolju, ja. Pa tudi, ja, tudi mi dva se v bistvu za to srečanje izvedla prek Facebooka, so se odzvala po obilu, tako da hvala vam, hvala vsem. Kako je pa recimo v primerjavi, ki ste začeli, kaj je bilo prvo srečanje, pa danes, kako je primerjava recimo že sem udeležba? Na prvem srečanju je bilo, so bili predvsem, bi rekel, člani društva, ne? Torej nas je bilo tam okrog 40-45. Medtem ko sedaj pa, kot ste lahko videli, so prišli kar ena večja skupina, vozili iz Reke tudi, pa recimo iz Goriškega konca, torej iz raznih krajov, ne, tudi malo dlje. Zato nas seveda je tudi več. Hvala in upam, da bo še čim več takih dohodkov. Hvala tudi vam. Kaj je bil taka dohodivščina, ko je nastala spomina? Jaz sem ga, 2000 sem ga kupil 23. decembra preko eBay v Englandu. Je bil na dražbi, sem da 2000 funtov tega, tako je. To je bil par sreča, ne. In zgodovina tega avta je, da je to zadnje avto, šasija 1550, zadnje avto v tej seriji. To se reče. Ta avto je zadnji iz Bandalaufu. Potem je prišli drugi model. To je interesantno, ta avto. Mogel pa je en, jaz sem ga kupil v Guernsey. Na otoku Guernsey ga je imel en poslovniš in je bil banki. Denarja so mu pa avto zarubili, so ga dal na dražbo na eBay. Jaz sem ga pa za 2000 funtov kupil. Avto pa zdaj vreden mini 30-40 tisoč evrov. To je pa kar dobra naložba. Ja. Kaj zdaj bo en servis? Ne, ne, mali servis, moram bremzo odpustiti. Mi malo blokira. Je že govor? Kje ti manjka še? Je. Tako srečanje organizirati ni enostavno. Predvidevam pa, da tudi sama zvezo oziroma sama zvezo pelet naprej ni lih vsakdanja naloha. Kako se s tem soočate oziroma kako probujete biti v koraku s časom? Glede, Zveza združuje 47 društev, torej ljubitev starodobnih vozil po celi Sloveniji. Ne. Ta projekt se je začel leta 2018
in sicer z namenom, da bi nekako povezali starejšo pa mlajšo generacijo ljubiteljev, tako da vsakemu ponudimo možnost, da se pripelje s svojim vozilom. Zveza je tako odprla razpis, na katerega se društva prijavijo in imajo nek, bomo rekli, finančno refundacijo v primeru, da je 50 vozil na srečanju, tako da v bistvu vsak ljubitelj, ki pripelje starodobno vozilo, ima napitek za stojn. Ne. Zdaj mi prepuščamo to, bomo rekli, na lokalni ravni. Ne. Koordiniramo pa, da se dogodki ne bi preveč pokrivali, to pomeni, da ni en, da niso dva dogodka v isti regiji, isti dan. Ne. Tako da danes poteka v Kopru in istočasno v Škofljici in jutri po Slovenski Bistrici in tako dalje. Ne. Kar se tiče samo koordinacije, je Zveza, ja, je krovna organizacija, je FIVA, torej nacionalni predstavnik FIVE v Sloveniji, torej mednarodne krovne organizacije. Društva pa so avtonomna, no, to pomeni, da društva sama prejajo svoje dogodke, lahko pa se prijavljajo na razne, bomo rekli, organizirane dogodke od Zveze. No. Tako, zelo na kratko. Koliko je pa recimo v povprečju, koliko dohodkov, koliko eventov naredite letno, oziroma jih ima Zveza pod seboj letno? Zveza v bistvu skrbi za, bomo rekli, dve glavni plati. Ena je tako imenovano izobraževanje tehničnih komisarjev za izdajo starodobnih vozil, izkazni za starodobna vozila. Drugi dogodek pa je v bistvu tole prvenstvo v točnosti vožnje za starodobna vozila. Gremo reči, da kar se tiče za izdajo izkaznic, organiziramo izobraževanja, ekskurzije in razne seminarije, medtem ko pa za samo prvenstvo pa potekajo te prireditve spet vezano na posamezna društva. Torej letos je 7 prireditev, lani jih je bilo 5 in pol tekmujejo različni ljubitelji starodobnih vozil v različnih kategorijah in na koncu Zveza priredi še podelitev teh priznanj in pokalov. In dodatno na vse to so v bistvu pa še pol taki dohodki od posameznih klubov? Drugatno, ja, Zveza razpiše že v mesecu novembru, preden izdajamo koledar za naslednjo leto, razpiše tako imenovani skok dogodka, torej starodobniški klepet ob kavi, ki je nekako bolj sproščena oblika druženja, kot sem povedal, ne, zato da se pol društva prijavijo, mi skoordiniramo, da te dogodki ne pokrivajo med sabo in pač se vsak društvo pol to izvede. Super, hvala za vse, pa uživajmo ob kavi. Zdaj ste videli, zdaj ste slišali, Mida se bo tudi potrudila, da bova vnaprej za vse te evente probala malo bolj obveščati, pa tudi po najboljših zmožnostih obiskati in posneti, ker jaz moram priznati, tudi če prej nisem bil toliko navdušen na tem, me je zdaj res kar dober noter potegnil. Je pa lepo videti, da je na teh dogodkih tudi veliko mladih, veliko otrok, ki se pač jih tako, kaj jaz tudi navdušujejo na temi avtomobili in na konc koncev nas vse pač druži ta ljubezen do avtomobilizma, pa naj bojo to novejši, starejši, predelani, originalni, tudi kakšni oni muzejski, vse to so pač avtomobili in jaz sem res vesel tudi zato, da je danes lep vreme in da je obiskanost res velika in da si pač lahko napašemo oči. Če pa pa v prihodnosti prišel še kakšen starodobnik na ta kanal, ampak do takrat je še dolga pot. Zdaj pa bova še malo uživala, tukaj si še malo bolj podrobno pogledala kakšne avte in pa se vidimo v naslednjem.